Kaj pa, če bolezen pride z namenom? Kaj pa, če imamo bolečino z določenim namenom? Kako je to povezano z našo dušo? No, eno tako konkretno dušno preobrazbo preko fizičnega telesa je doživela tudi moja današnja gostja. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, Marjeta Miklavčič. Zdaj je že nekaj let od tega. Kaj se vam je dogajalo? Kakšno potovanje je to bilo? Lepo pozdravljeni. Ja, to je bilo moje potovanje, jaz bom rekla nekako kar iz mojega prejšnjega življenja v tem življenju v to moje življenje. Ne? In to življenje, ki ga živim zdaj, je pravzaprav življenje mojih želja, mojega dušnega namena v tem življenju. A ne? In kot sem se pred dobrimi 20 leti, ko sem pravzaprav mislila, da je nek moje prejšnje življenje, en del mojega prejšnjega življenja, moja usoda, pa se je duša odločila drugače. A ne? Kako je duša to pokazala? Duša je to pokazala najprej pravzaprav že kar nekaj let skozi razne bolečine v telesu. A ne, bolečine, ki pa moramo vedeti, da vedno a ne, odražajo naše hrepenenje po ljubezni, po tem, da bi bili v življenju objeti. A ne. To je naše prvo hrepenenje, ki je vezano na naše otroštvo, na naše starše. Potem seveda tudi vse to iščemo pri drugih ljudeh, ob tem pa se pozabimo objeti sebe sami. A ne. Tako da dejansko sem imela kar nekaj težav, začela se potem tudi z visoko, s temperaturami, z gripo, grleno čakro sem imela skozi vneto, ne, kar kaže na to, da pravzaprav so bile moje želje in moje hotenja tako močno zatrta, ne, in je prihajalo potem do te globoke jeze, ki se kaže, čiščenje, njeno čiščenje se kaže skozi vneta grla. In potem sem imela tudi, to se pravi, začela se je z gripo, ki je trajala nekaj mesecev, a ne, spravim nekaj mesecev, čeprav je bilo to vročina, ki je trajala potem nekaj mesecev, hkrati pa se je sesuvalo pravzaprav moj imunski sistem, a ne. Ampak kdaj je bil tisti trenutek v vašem življenju, ko ste rekli, ono, ok, telo mi razpada, vse nekaj gori, vse gre nekaj narobe. Kdaj ste dojeli, čak malo, nimam jaz zdravstvenega problema, jaz imam en drug problem. Kdaj ste to ugotovili? To sem ugotovila točno takrat, bilo je še to vezano na en sem, ko sem bila v tujini, prišla domov, dobila v bistvu na poti domov to gripo, a ne, in vezano pa je bilo tudi na nek večji projekt, ki je bil vezan na moje prejšnje delo, vezano na moje prejšnje življenje, srečem, na želje na želje staršev. In takrat sem tako zelo zbolela. A ne? In to sem imela po 10 dni, 40 vročine in tako naprej. In takrat sem vedela, da se pa moje življenje zdaj dejansko sesuva, a ne? In da se kaže, da to ni tisto, kar si moja dušica želi in da moja duša mi je s tem pokazala, ali gremo v življenju svojo pot skozi svoj namen, a ne? Ali pa bom v bistvu na tej točki iz tega življenja morala oditi. A ne? Ja, absolutno, ker... In potem, ko ste začeli na dušni ravni spuščati te zadeve, je tudi telo sledilo? Telo je sledilo, čeprav se je najprej še rušilo. A ne? Tako da je bilo, najprej sem imela operacijo na rami, a ne? Potem sem imela pljučno embolijo, potem sem imela kostno trombozo, a ne? In v bistvu tako se organizem sesuval, ker sem imela tudi vneta jetra, potem trebušno slinovko, na kar mi je počil jajčnik, a ne? In so me rešili zadnji trenutek, ker sem imela že več kot liter in pol krvi v trebušni votlini. A ne? To je bil res zadnji trenutek, tako da v operacijsko sobo so me peljali že skoraj nezavestno.
Wow. Ja. In takrat sem v bistvu tudi prosila in tudi vedela, prišla sem v močno še močnejšo povezavo s svojo dušo, s svojim duhovnim svetom. Uh-huh. In dejansko takrat sem pač prosila in obljubila, da se zavežem, da bom začela novo življenje, da bom šla po svojih željah, po svoji željeni poti, samo pač da ozdravim. Ampak to je potem seveda trajalo nekaj let. Ne, pogodba dušica, z Bogom. Ja, čista. Res je bila. Res je bila, vmes se mi je zgodil res tudi kar nekaj, jaz lahko rečem, čudežev. In danes ste tukaj zdrava, ja. Se pravi, ja. in živite svoje poslanstvo, se pravi, ja. Oba sta izpolnila svoj del pogodbe. Res je. Tukaj lahko vidimo tudi, kako nepredelani vzorci načnejo telo. Torej, težave z jetri, nakopičena jeza, jetra so tudi pomlad, uh-huh. Spomladi to rešujemo, vnetje ledvic, nakopičen strah, ledvični kamni, jeza do sebe, depresija, žalost, občutek neslišanosti, predvsem tudi v otroštvu. Alergija je lahko kaže tudi na alergijo, ki jo imamo na določene ljudi, ne? Torej nam ne paše tist krog, ki ga imamo. Težave z očmi, kaj nočemo dejansko videti, veliko je tega, prepišite si, razmislite. Potem tudi glavobol, velikokrat samo kritika, krčne žile, kaj pomenijo, tudi težave z želodcom, zlomi, tudi zanimiva zadeva in tudi meni se je veliko krat, ko sem je, pravzaprav zdaj že živim na ta način, da če se mi karkoli zgodi, da sem zmirilno, a res, a tole se mi je zgodilo, kaj pa zdaj mi duša komunicira? Celo, če imam kdaj težave z avtom, razmišljam. Ja. kaj mi pa zdaj, v bistvu vse komunicira z nami, ne? Ja, vse. Popolnoma vse, a ne? In je, resnično je tako, da samo človek reče hvala in vidiš, kako prihajajo mm-hmm. sama sporočila. Mm-hmm. Seveda se jih pa moramo naučiti mm-hmm. tudi preberati. A ne? Meditirate? Ja, meditiram. Redno meditiram. Vsak dan, enkrat zagotovo, pa velikrat tudi dvakrat. Vedno pa že začnem z jutranjo meditacijo. Kako vam je to obogatilo življenje? Meditacija? Ja. Meni zelo, zato ker recimo v meditaciji, skozi meditacijo sem tudi začela prihajati v čisti stik s svojo dušo, a ne, in tudi v bistvu v meditaciji dobim vse odgovore na vprašanja, karkoli si želim. Wow, izjemno. Ja. Mislim, meditacija res naredi ja. Take konkretne spremembe mm-hmm. v življenju. Jaz sem tako hvaležna. Je treba ne, na začetku... Nobenemu ne gre, ne? Verjetno tudi ja. vam je zdel, da meditacija pa ni za vas. Veste kako, zdaj sicer moram reči tako, da bi rekla, da ni za mene, nisem razmišljala, predvsem sem pa ugotavljala, kako mi je um delal na polno. A ne? Mm. Kako pravzaprav, predno sem začela meditirati, kako se nisem mogla umiriti, a ne? Kako sem v bistvu predelovala misli tistega dne oziroma težave ali kakorkoli rečemo izzive dneva, preteklih dni. Konc koncev poglobljeno sem začela meditirati takrat, ko sem tudi zbolela. To sem bila stara 39 mm-hmm. let, a ne? Mm-hmm. Ko sem najmočneje zbolela, no, tako da rečem. Wow. In potem sem pač videla, ne, kako sem se rabila umirjati in ko mi je uspela ta meditacija na nič, kot se reče, a ne, to je bil mi največji blagoslov. Ja, neverjetno. A ne. Se mi ja. Zdi, da če res hočeš biti v stiku sam s sabo, da če hočeš slišati svojo dušo, bo ja. Mogla biti ena oblika meditacije prisotna. Res je to. A ne? In v bistvu tudi ta stik s samim sabo je zelo pomemben za pravzaprav vsa delovanja v življenju. A ne? Zato, ker takrat mi zmoremo resnično tako, začutimo, kaj v življenju si želimo. Začutimo stvari, začutimo ljudi, začutimo vsa delovanja in vse dogodke, a ne? Ki so potem popolnoma drugačni, popolnoma na drugačen način pristopimo k stvarem, k ljudem, k življenju. Življenje vidimo popolnoma na drugačen način. A ne? Živeti skozi dušo, skozi dušni kanal, to je, jaz pravim, nova filozofija življenja. To je novo življenje, a ne? Kot pa živeti skozi osebnost tega življenja. Ker skozi osebnost se naša dušica čisti.
čisti. Skozi osebnost nam duša kaže, kaj v tem življenju smo mi prišli, kaj v to življenje smo mi prišli predelati. Kje so te samomejevalni in samouničevalni vzorci, skozi katere v življenju moramo, s katerimi se moramo srečati, jih predelati, in potem zamenjati za nove, da se zavedamo v vsakem trenutku, da smo v to življenje prišli popolnoma enakovredno, kot so prišli naši starši, kot naši nadrejeni v službi, kot naši partnerji, in da dejansko potem živimo svoje življenje. Hvala lepa za tale navdih in resnično modre stvari, take ta prave lekcije. Hvala vam, ker ste to podelili z nami. Evo, vas pa vabimo, da raziskujete še naprej. Preverite klepet ob kavi.si, še veliko takih življenjskih zgodb ljudi si lahko ogledate. Sicer pa omenili smo meditacijo in tudi meditacijski vikend se bo kmalo zgodil. Namenjen je predvsem začetnikom, zato da najdete tisto, ki je vam najbolj blizu. Spoznali bomo več kot 10-15 različnih vrst meditacije. Poanta pa je, da na koncu najdete tisto svojo, ki vam najbolj ustreza in s katero lahko živite prav vsak dan. Tako naravno, kot vam je naravno, da si umivate zobe.